pozdravljeni. Tokratna kronika tedna prinaša obilico zanimivih prispevkov iz naše okolice. Med drugim bomo govorili o odprtju obnovljenega ljudskega doma v Kranjski Gori, proračunski seji Kranjskogorskega občinskega sveta, novi poslovalnici ECE v Žirovnici, manjkala ne bo tudi kultura. Ker pa je za nami Martinovo, smo vam za konec pripravili še prispevek o bohinjskem vinu Bohincu. V Kranjski Gori so uspešno zaključili še eno večjo investicijo v zadnjih letih, obnovo ljudskega doma. Zgleda, da je prišel ta dan pa ta ura, da vtaknem ključ v ključavnico novega ljudskega doma, pa vas povabim naprej. Sulcarjeva Pavla je rekla, tisk se jo spomnite, pa gasnite čike. Izvolite. Slovesno so ga odprli ob začetku letošnjih Lavtižarjevih dnevov. Ja, res pomemben dogodek za Kranjsko Goro, za prebivalce cele občine, v bistvu največji dom, ena zadnjih velikih pridobitev, ki so tudi črpale evropska sredstva za infrastrukturo. Od zdaj naprej bo treba delati bolj take manjše, nežnejše, bolj zgodbe, kako bi človek rekel, ampak jaz mislim, da je bilo to v bistvu res potrebno in da smo dobili v Kranjsgor pravo stvar na pravom mestu, ki smo jo pogrešali kar dolgo leta. Pogodba o gradnji novega doma je bila podpisana lani septembra. Stari dom, ki je bil zgrajen daljnega leta 1550, so zaradi dotrajanosti porušili. Na njegovem mestu je zrasla nova stavba, v kateri so svoje prostore dobili več namenska dvorana z odrom in 107 sedeži v parterju ter 48 sedeži na balkonu, glasbena šola, posamezna društva in manjša dvorana. Celotna vrednost projekta je znašala 2,2 milijona evrov. Sama gradnja objekta pa je stala 1,7 milijona evrov, saj so del sredstev pridobili iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Novega doma so se najbolj razveselili tisti, za katere je to prostor ustvarjanja. Doživljamo zdaj, kako čem reči, mi smo vsi vznemirjeni. Res smo zelo veseli in dolgo čakali na to. Že v preteklosti, ko smo delali v malem ljudskem domu, je bil to res nek zagon za nos. Zdaj pa z vso to tehnologijo, predvsem pa z večjim odrom, ki omogoča tudi večje nastope in več ljudi na odru, je to super. Odrske deske v nabito polni dvorani so krstili člani dramske skupine Tabol teater, otroška folklorna skupina Nageljčki, otroški pevski zbor Žabe, mešani pevski zbor Kranjska Gora, otroški in mladinski pevski zbor ter dramska skupina osnovne šole Josipa Vandota, otroška folklorna skupina Kulturno-prosvetnega društva Podkoren in godalni orkester glasbene šole Jesenice. Ja, zdaj ima končno ta slika zame smislu. Petra, v zahvalo za tvoje dolgoletno uspešno vodenje kulturno-prosvetnega društva Josip Lavtižar, člani Tabol teatra hvaležno in z veseljem predajemo tole Najlepša hvala. Vesela bo v naši sobi zabralne vaje. Pa tale deska tuta, ne? Ampak sliko morate. Novi ljudski dom je blagoslovil tudi kranjskogorski župnik Janez Šimenc.
Naj tudi vas vse blagoslovi vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Želja vseh je, da bi bil Ljudski dom dobro obiskan in da bi ga napolnili s kakovostnimi vsebinami. Kranjskogorski občinski svet se je v sredo sestal na svoji 8. redni seji. Osrednja točka dnevnega reda je bila prva obravnava proračuna za 2016. Prihodnje leto načrtujejo dobrih 7,6 milijona evrov prihodkov ter 8,8 milijona evrov odhodkov. Proračunski primanjkljaj bodo pokrili iz ocenjenih presežkov preteklega leta. Med odhodki je največ sredstev, dobre 3 milijone evrov namenjenih tekočim transferjem, od tega približno 1,150 milijona za transferje posameznikom in gospodinstvom ter 527 tisoč evrov za nepridobitne organizacije in ustanove. Investicijski odhodki so ocenjeni na 2,590 milijona evrov. Znotraj teh odhodkov so tudi sredstva namenjena za obnovo nekaterih cest v občini. Za investicijo v obnovo cest je namenjenih 489 tisoč 600 evrov in sicer se bodo obnavljale ceste v moji strani, je cesta mimo trgovine, v Kranjski Gori od hotela Larix do hotela Lek. Nad Dovjem obnova ceste mimo gasilnega doma, pri Aljaževem hramu in sanacija zamakanja na cesti za Potokarjem, na Belci obnova ceste pod Kužah, v Podkoranu pa obnova opornega zidu in cesti za Žago. V Ratečah pa je planirana obnova cesta od Šurca do magistralke. 100 tisoč evrov je namenjenih za gradnjo pločnika v gozdu Martuljkom, 130 tisoč evrov pa načrtujejo za ureditev vaškega jedra v Mojstrani. 240 tisoč evrov je predvidenih za dokončanje izgradnje kanalizacijskega sistema v Podkorenu in Kranjski Gori. V proračunu za prihodnje leto so med drugim predvidena tudi sredstva za ureditev prostora pri Topolinu. Svetnice in svetniki so med drugim sprejeli tudi stanovanski program za 2016 ter v drugi obravnavi potrdili odloka o občinskih taksah ter o plakatiranju in oglaševanju v občini. ECE je z združitvijo Elektra Gorenjske in Elektra Celje Energije postal drugi največji ponudnik energije v Sloveniji. Med svoje zaveze je podjetje postavilo tudi odpiranje poslovalnic po vsej državi, s čimer se želijo približati kupcem. Eno takšnih so odprli tudi v Žirovnici. Kljub temu, da želimo biti neko sodobno podjetje, tehnološko podprto, predvsem prek interneta in podobnih komunikacijskih kanalov, nam je izredno pomemben tudi oseben stik s kupci. Na ta način želimo Zgornji Gorenjski omogočati lažje dostop do nas, da se lažje urejajo neke spremembe na merilnih mestih, da lažje dostopajo do nas do kakšnih informacij. Istočasno bojo tukaj lažje dostopali do vseh naših novih storitev, produktov. Mislim, da je to kar neka pomembna pridobitev za širšo lokalno skupnost, ker bojo lahko glede vseh teh energentov, od elektrike, plina, biomase in vseh ostalih storitev produktov lahko dobivali zdaj v Žirovnici, ne več v Kranju. Da poslovalnico odprejo ravno v Žirovnici, so se odločili predvsem zato, ker so podobno imeli že prej kot Elektro Gorenjska in je zato ljudem bolj prepoznavna lokacija. Sicer po besedah Ogrinca načrtujejo odpiranje novih poslovalnic tudi v večjih slovenskih mestih in tako še bolj poudariti novo nacionalno vlogo. Kulturno dogajanje v Kranjski Gori so konec tedna zaznamovali 18. Lavtižarjevi dnevi, ki jih pripravlja kulturno-prosvetno društvo Josip Lavtižar. Tudi letos so postregli s pestrim programom, s katerim so želeli zadovoljiti čim več okusov. Ja, na Lavtižarjevih dnevih vedno skušamo narediti zelo pester repertoar, zato da res vsak najde nekaj zase, nekaj tistega, kar ga bolj privlači. Ene bolj privlačijo pevski nastopi, druge potopisna predavanja, gledališče za najmlajše. Vedno skušamo tudi njih potegniti v to dogajanje in mislim, da je to ena stvar, ki se je res zelo prijela, saj
letos 18. po vrsti, res z obiskom smo zelo zadovoljni, predvsem pa to, da je lahko dogajanje v novem ljudskem domu. Prav zaradi tega smo Lavtižerjeve dneve tudi zamaknili za 14 dni, vedno so bili konec oktobra v času krompirjevih počitnic, vendar zdaj smo to združili z samo otvoritvijo in mislim, da so nam super uspeli. Mi smo zelo zadovoljni. Petkov večer je bil rezerviran za dalmatinske pesmi v izvedbi klape Sidro iz Lukovice pri Ljubljani. Matej Košir je v soboto obiskovalce popeljal v Nepal in Indijo, v nedeljo so v dopoldanskem delu na svoj račun prišli otroci, ki so si lahko ogledali otroški muzikal Šov strahov. So odslej živeli princ, princesa in dežela vsa. Stari kralj je vnučke pestoval in jim zgodbe pripovedoval. Takole. Kar prikupna pravljica sem napisal, pa še v verzih. Pa vzgojna je tudi. Zdaj sem si pa res zaslužil pošten počitek. Ni ga čez dober spanec. Jutri ne so rokopis na založbo, treba bo zgodaj ostati. Najkasneje ob 11. Zvečer pa so dvorano v Ljudskem domu nasmejali Tadej Toš, Bojko Belšak in Kristjan Ostanek v art komediji odnosov. Hidroelektrarna Završnica letos praznuje stoletnico obstoja. Ob tej priložnosti je nastal tudi film, ki je bil v okviru torkove kinoteke predstavljen v jeseniškem Kolpernu. Več pa v naslednjem prispevku. V okviru torkove kinoteke v dvorani Kolpern Gornjesavskega muzeja na Jesenicah so si obiskovalci lahko gledali dokumentarni film o stoletnici hidroelektrarne Završnica z naslovom Narava in človek, 100 let z roko v roki. Film, ki je nastal v produkciji Savskih elektrarn Ljubljana in izvedbi televizije Medvode, prikazuje ne le izgradnjo in življenjsko dobo prve javne elektrarne v Sloveniji, ampak tudi njeno sedanjo podobo tehničnega spomenika ter izjemno turistično urejeno okolico akumulacijskega jezera Završnica. Ideja o elektrifikaciji in pridobivanju električne energije je bila sicer na Slovenskem uresničena zgodaj. Saj je prva električna razsvetljava zasvetila leta 1880 v Tržiču in leto dni kasneje tudi že v Litiji. Do leta 1914 je bilo na današnjem območju Slovenije že 17 elektrarn, ki so napajale predvsem industrijske obrate in mestna jedra. Hidroelektrarna Završnica, ki je začela delovati leta 1915, pa je bila prva, ki je oskrbovala domove na podeželju in je tako pomenila elektrifikacijo podeželja in krajev v okolici, od Jesenic, Bleda do Radovljice. Hidroelektrarna Završnica je najprej delovala pod okriljem kranjskih deželnih elektrarn. Leta 1945 so upravljanje prevzele državne elektrarne Slovenije, od leta 1965 pa spada pod Savske elektrarne Ljubljana. Od leta 2005 je hidroelektrarna Završnica tehnični spomenik, ki tako povečuje turistične točke občine Žirovnica, ki ima bogato kulturno tradicijo, kjer si obiskovalci poleg rojstnih hiš številnih priznanih slovenskih literatov ogledajo še pomemben tehnični spomenik. Hidroelektrarna je urejena tako, da si obiskovalci lahko na kar najbolj neposreden način približajo zapleteno pot proizvodnje električne energije iz obnovljivega vira vode. V filmu je s pomočjo časopisnih virov še posebej bogato predstavljena sama izgradnja hidroelektrarne, še posebej financiranje in upravljanje, kjer gledalec lahko gotovi tudi, da je problematika elektrogospodarstva skoraj enaka danes, kot je bila pred stoletjem. Film je nastal kot rezultat želje naročnika po krajšem 3-minutnem promocijskem filmu za slovesnost ob stoletnici hidroelektrarne. Vendar je scenaristka Silvana Knok po začetni raziskavi arhivskega gradiva ugotovila, da gre za tematiko, ki je izjemno zanimiva in si zasluži obliko dokumentarnega filma, saj gre za zanimivo zgodovino in ne le za slovensko elektrogospodarstvo, ampak za vse gledalce, saj je danes električna energija nepogrešljivi del življenja.
Tako je ustvarjalna ekipa pod režijo Mihe Dulmina posnela še današnje posnetke elektrarne in okolice akumulacijskega jezera in vse skupaj z arhivskim, filmskim in časopisnim gradivom vključila v odličen dokumentarec. Po premieri so v pogovoru sodelovali direktor Savskih elektrarn Ljubljana Drago Polak, vodja hidroelektrarne Moste Anton Kosel, scenaristka Silvana Knok in producent Istok Pipan. Direktor Savskih elektrarn Drago Polak je na koncu poudaril, da hidroelektrarna Završnica z izjemno urejenim akumulacijskim jezerom in splodno preteklostjo pridobivanja električne energije iz obnovljivih virov dokazuje, da lahko proizvodnja elektrike in varstvo okolja delujeta sinergično v prid človeka in narave. Kljub temu, da je letošnja jesen prijetno topla in soncem obsijana, se marsikdo rad spominja poletja in morskih doživetij. Pridih morskih valov so v soboto lahko začutili tudi poslušalci v osnovni šoli 16. decembra v Mojstrani. Tam je nastopila klapa Zvonimir z otoka Krk. Se ozremo k dogodkom prihodnjega tedna, pa se spomnimo še na Martinovo. Ali veste, da imajo tudi v Bohinju svoje vino? Letno ga Bohinci pridelajo kar nekaj litrov. Posebnost vina Bohinci je v tem, da ga hranijo v Bohinjskem jezeru. Dobesedno. Sama ideja o potopu bohinjskega vina izvira od gospoda Tripiča, ki je pobudnik tega dogodka. Potoplači pomagamo pri temu pač zaradi tega, ker je treba v vodo, treba v vodi kaj narediti. Vino, ki ga kaj smo ga danes dvignili in tudi, ker je čez leto shranjena, je shranjena v kovinski kišti, ki jo za dogodek sicer pripeljamo na lokacijo, kjer lahko izvedemo dogodek tako, da so gledalci zadovoljni, da vidijo, kaj se dogaja. V ostalem času pa vino predstavimo na večjo globino, tam nekje med 25 in 30 metri, na lokacijo, za katero poznamo pač zelo malo ljudi. Tam so seveda temperaturne razmere in pa svetlobne razmere bistveno slabše, tako da je vino ves čas na nekje konstantni temperaturi med 4 in 8 stopinjam, primerno shranjeno in primerno skrito pred nezaželanimi obiski. Čeprav v Bohinju ni vinogradov, je kar nekaj hiš, kjer imajo vsaj kakšno trto. Letošnja trgatev je Bohincem prinesla dobro tono grozdja, kar pomeni od 620 do 650 litrov vina, ki si ga bodo bohinjski vinogradniki potem razdelili. Teh je iz leta v leto več. Številko 30 smo leto že presegali, to pomeni 30 kmetij, 30 domačinov v Bohinju že izvede svojo trgatev, prinese nakup grozdja in potem to prešamo. In tudi Bohinc je pred potopom v jezero prijel blagoslov. Rojen in dozoren si bil na bohinjski zemlji, negovan in vzgojen z bohinjskimi rokami, krščen po zapovedi svetega Martina in vinskega boga Bakusa, kateremu te sedaj darujemo in prosimo za milost, da nam tudi naslednje leto nakloni dobro letino. Tvojo opojnost izročamo globinam Bohinjskega jezera, ki se napaja iz skritih vodnih zakladov Slapa Savice, s katere smo te krstili. Tam boš čakal dne, ko boš ponovno obujen in dvignen iz globočin. Obogaten z izkušnjo, ki ti jo bojo dala leta staranja na dnu jezera. Tvoj von bo še bolj mamljiv in tvoj okus še bolj zrel in opojan.
olešalo lepo, kako je, da vidim to vrednoto, ki je zdaj na skupni govoru o njej, o tem, kako je eno leto bil v naših globinah, ko smo se zranili na prave stavice. Bravo, bravo! Evo ga, steklenica potopljenega, prvega potopljenega bohinca, vina narejenega izključno iz bohinjskega grozdja. Se je že odprla in naš župan bo seveda prvi, ki bo imel čast poskusiti, kako to vino seveda tudi kakšen okus ima, kakšen buke, kako gre. Župan zgleda zadovoljen, tako da evo, tam zap, tako da zdaj bomo posilo, kaj drugi probal. Župan je preživel. Na zdravje! Na zdravje vsem skupaj. Dajmo en velik aplavz za vse vinogradnike. Pa naj še kdo reče, da na Gorenjskem ni dobrega vina. Prihodnji teden, natančneje v četrtek ob 17. se bodo na 9. redni seji sestali jeseniški občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu seje imajo kar 18 točk. Osrednja točka bo prva obravnava proračuna za prihodnje leto. Na seji pa bodo med drugim obravnavali tudi stanje in pregled možnih rešitev za žičnico Španov vrh. V ponedeljek ob 16. bo v domu Društva upokojencev na Slovenskem Javorniku otvoritev razstave ročnih del članic krožka ročnih del Društva upokojencev Javornik Koroška Bela. Na otvoritvi bo v kulturnem programu nastopal otroški pevski zbor osnovne šole Koroška Bela. Razstava bo odprta do 20. novembra, vsak dan med 9. in 12. uro ter med 15. in 18. uro. Občina Jesenice in Razvojna agencija Zgornje Gorenjske v sredo od 16. ure dalje na tržnici Jesenice organizirata ekopraznik Zgornje Gorenjske. V sklopu dogodka bodo dijaki Srednje gostinske in turistične šole Radovljica za obiskovalce tržnice pripravili degustacijo jedi iz sezonskih ekoloških pridelkov, obiskovalci pa bodo lahko sodelovali tudi v pogovoru o pomenu prehranske varnosti s publicistom in raziskovalcem Antonom Komatom. Osrednji dogodek ekopraznika bo predstavitev ekoloških kmetij in njihovih pridelkov, ki jih bodo obiskovalci lahko tudi kupili. Na voljo bodo sezonska zelenjava, moke in mlevski izdelki, mlečni izdelki, jajca, olja, jabolka in suhomesnati izdelki. V Kosovi graščini na Jesenicah bodo v četrtek ob 17. odprli etnološko razstavo z naslovom Kako so včasih praznovali. Razstavo si bo mogoče ogledati do 23. januarja 2016. Prav tako v četrtek ob 17. bo v centru TNP v Stari Fužini v Bohinju odprtje razstave volnenih pletenih izdelkov in tečaj pletenja, ki jo pripravljajo ženske ročnih del Bohinja. Razstava bo odprta do nedelje med 15. in 19. uro. Tečaj pletenja pa bo od petka do nedelje dnevno potekal med 16. in 18. uro. V petek ob 18. bodo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani odprli likovno razstavo avstrijskega slikarja Rolanda Artsmana z naslovom Julijske Alpe, duša gorskega sveta. Razstava bo sicer na ogled do 3. januarja prihodnje leto. V galeriji Fotokluba Jesenice si v Mercator centru Jesenice lahko ogledate do 9. decembra razstavo barvnih fotografij z naslovom Od Triglava do Mangarta. Avtor razstavljenih fotografij je Alojz Hlebanja iz Gozda Martuljka, ki je član Fotokluba Jesenice in dolgoletni član lovske družine Kranjska Gora. V soboto in nedeljo bo v osnovni šoli Josipa Vandota v Kranjski Gori potekal sejem rabljene smučarske opreme. Sejem bo oba dneva odprt od 10. do 16. Planinsko društvo Javornik Koroška Bela v nedeljo organizira izlet po Vrtovčevih poteh skozi vasi na obronkih Vipavske doline.
Odhod avtobusa bo ob 6:30 minut zgornje postaje na Hrušici. Prišli smo do konca današnje kronike tedna. Hvala lepa za vašo pozornost in vabljeni v našo družbo spet prihodnji teden. Nasvidenje.